Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno? Ste to, kdo ste v polnosti? Ste to, kdo ste v resnici? Danes je res vaš dan, da zasijete v vsem svojem sjaju, v vsej svoji lepoti, da izrazite to čarobnost, ki jo imate v srcu, tudi na zven. Bodite to, kdo ste, taki ste čudoviti. Zdaj pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev in danes je naša 245. lekcija. Tvoj mir je z menoj, oče, varno sem. Tvoj mir je z menoj, oče, varen sem. Obdaja me tvoj mir, oče, kamorkoli grem, ostaja tvoj mir z menoj. Svojo luč meče na vsakogar, ki ga srečam. Prinašam jo nesrečnim, osamljenim in prestrašenim. Tvoj mir dajem vsem, ki trpijo bolečine, žalujejo zaradi izgube ali mislijo, da so ostali brez vsakega upanja in sreče. Pošli jih k meni, oče moj, naj s teboj prinesem tvoj mir. Rad bi namreč rešil tvojega sina, kot je to tvoja volja, da tako spoznam svoj jaz. In tako hodiva v miru. In vsemu svetu dajeva sporočilo, ki sva ga prejela sama. Tako se pripravljava, da bi zaslišala glasa Boga, ki nama govori, ko posredujeva besedo njega, čigar ljubezen prepoznavava, ker si deliva besedo, ki nama jo je dal. 245. lekcija. Tvoj mir je z menoj, oče. Varna sem. Tvoj mir je z menoj, oče. Varen sem. Tako, moje drage, moji dragi, to je bila današnja lekcija. Želim vam čudovit dan. Sledite svojemu srcu, sledite svojemu sjaju. In kot bi rekel Joseph Campbell, in seveda res delajte več tega, kar vas veseli, uživajte ta čudovit dan. Adio, čau.